Ponavad s Primožem vloga zaključujeva s hrano, danes pa ga začenjam, ker je tole moj zajtrk. Kot ste že videli v naslovu, smo na poti v Milano. Zakaj? Ker grem voziti Ferrarija na dirkališče menda. In peljemo se pa znova Zafiro Life. To ni Opel Combo, ki ga je testiral Primož pred kratkim, ampak nova Zafira. Več o njej si bomo pogledali malo kasneje. Zdaj pa še tole pojemo, malo noge pretegnemo in čez kakšne 2 sekunde bomo v Milanu. Evo, po še parih urah vožnje smo prispeli. Tukaj je še kar gosta megla, upam, da do časa, ko bom imel čas za vožnjo, da se to malo razkadi. Ampak v zadju se pa že sliši par zanimivih avtomobilov. Zdaj pa gremo pogledati, kje je ta moj Ferrari. Našel smo Ferrari, sicer tistega, ki naj bi jaz danes vozil, je nek drugje parkiran, upam, da ga bodo vzeli ven z garaže, ker jaz hočem tistega drugega. Ampak, ker je na začetku videti, se kar nekaj špara, jaz upam, da mi bojo dovolili vsaj malo pohodati gas. Upam, da bo tale, zdaj se je pokazal ven. Če preden se kdo užge pod komentarji, v bistvu ni Milano, ampak je Castelletto Circuit, ki je pač dost v bližini Milana, tako da smo malo bolj natančni. Zdaj se gremo pa registrirati, da vidimo, kaj nam pripada po temi boni in da vidimo, katera avto si lahko izberemo. Zdaj gremo na briefing, tale street spredaj govori samo in samo italijansko in pač nič ga ne razumeva, tako da... Bomo ver, kaj bo? Let's go, yes. Ok, go. Okay.
Evo, vožnja je za mano, ne vem sicer koliko nam je uspel kaj posnetko dobiti, noter nam nažalost niso dovolili, da bi prinesel svoj GoPro. Ampak, izkušnja je bila fajn, meni je bilo zelo všeč, sploh prvič sem pelil Ferrarija, v tem primeru 488. In reč, da je res zanimiv feeling, sicer proga je res majhna, bolj primerna za kakšen go-kart, ampak ne bomo se pretožvali, bilo je fajn. Ena pripomba pa še, ful preveč nas štopajo, ful preveč nas bremzajo, tudi inštruktor je kar namest mene včasih prestavljal višjo prestavo, čeprav sem jaz hotel, da se motor malo bolj odvrti, ampak sej, po en stran razumem, tak avto stane zelo velik denarja in če se kaj zgodi, ni lih fajna, ne. Tako da, rekel bom, res fajn izkušnja, če imate to možnost, če dobite to za darilo, pejte probat, če ne pa se zapeljte do sem, vožnje niso tako drage, mislim, da je nekje dobrih 100 evrov dva kroga, tako da, to je to. Zdaj pa se gremo še nekam najest, ker je res dolg dan za nami, pa tukaj med čakanjem nas je res orang prezebel, tako da, to pa se posvetimo še novi Zafiri. Zdaj smo pa na poti domov, za volanom je zdaj Jure, ki je tudi danes vozil Ferrarija, zdaj pa ti Jure povej, kako se je pa tebi zdel? Tako da, da bi bilo boljšo, da bolj otvrta proga, malo več adrenalina, malo več hitrosti, ampak overall je bilo kar dobro. Se pravi, imajo kar podobno mnenje oba, ampak nimaš kaj, še zmer je pa to izkušnja, Ferrari pač, ne vem, tak bucket list moment spet. Včeraj na poti nazaj smo hitro ugotovili, da bo časa in svetlobe premal, zato ker so zdaj pozimi dnevi krajši, zato si bomo pa zdaj pogledali malo več o tele Zafiri Light. Zafira si kar nekaj podobnosti deli z Vivarom, ki je tista prav Oplov kombi in tukaj na sprednjem delu najdemo ogromno enih rež za zajem zraka, večinoma so kar prave, ene parih je pa samo za okras. Tukaj na sredini sta dve krom letvici, ki se stikata do znaka, pa tele halogenske luči, ki so v bistvu kar dobro opravljale svojo nalogo po noč, pa dnevne led luči, pa meglenke, ki v bistvu tudi zavijajo v ovinek. Iz stranskega profila najprej opazimo tale lušna platišča, ki jih zelo lepo pašejo. Niso sicer toliko velika pa agresivna, kakor jih je imela prejšnja Zafira, ampak jaz mislim, da je čist dovolj. Opazimo tudi zatemnjena stekla po celi strani, pa tudi zadnjo steklo je zatemnjeno in je v bistvu zelo fajn, ker je malo omejen pogled vnotr v kabino. Pa če ste opazili, tale dotična Zafira nima drsnih vrat na tej strani, ampak so samo na drugi. Tudi na zadnjem delu so pri Zafiri zdaj dodali tele zadnje luči, ki se ne razpotegujejo tako do vrha, ampak so v bistvu malo manjše, kar pa še vedno ni problem, ker so zelo vidne tudi v kakšni megli ali pa temi. Pa še ena zadeva, tale zadnja šipa se v bistvu odpre lahko samo posebej, ne pa cela prtlažna vrata. Jaz sem kar nekaj časa iskal tipko tukaj na brisavcu, ampak ni, v bistvu je tukaj pod tabelco skrita. Tako da tukaj pritisnete in enostavno se zadeva dvigne gor. Zdaj, da kakšno rečemo še v kabini. Sedalni položaj je res udoben, sploh na takih dolgih vožnjah. Mi smo v bistvu prevozili v kosu 500 km, pa še nazaj 500 km. In jaz moram reči, da nisem imel nobenih problemov. Pač res tist tipičen kombijevski sedalni položaj, noge pod pravim kotom in je zelo udobno. Sama notranjost je zelo lepo narejena. Tipični analogni števci, ki so zdaj pri Oplu, pa tale nov volan. Tukaj na sredini je tudi tale osreden infotainment sistem, ki podpira tudi Apple CarPlay pa Android Auto, tako da, če ne doplačate za navigacijo pa vse tiste fancy funkcije, imate še zmer tukaj ta Apple CarPlay, ki omogoča vse to v enem. Tale je opremljena tudi z avtomatsko dvoconsko klimo, tako da si lahko po želji nastavite voznikov in sovoznikov sedež. Imajo pa možnost tudi potniki v drugi vrsti sami se pregulirati in temperaturo in moč pihanja. Tale naša Zafira je v konfiguraciji za 8 potnikov, tukaj zadnji je v bistvu še ena vrsta, ki je trenutno zložena, se pravi lahko prevaža 8 potnikov, lahko pa zberete tudi konfiguracijo za 6 oseb in imate potem v bistvu tukaj na sredini potem mizico, tako da je mogoče malo bolj primerna za kakšne poslovne namene, da lahko v bistvu upravljate tudi kakšne sestanke na terenu ali pa take zadeve. Prostora je vsaki vrsti dovolj in za noge in za glavo, ker je kabina res prostorna. Tudi vsi sedeži so v bistvu pomični, tako da se lahko premikajo naprej in nazaj, pa tudi sam naklon se lahko spreminja. Kar se pa tiče vožnje in motorja, pod tem pokrovom se skriva 2-litrski dizelski agregat z menjalnikom s 6 prestavami, ročen seveda, in na našem izletu je polno naložena Zafira imela povprečno porabo okrog 8 litrov, kakšen deci več, kakšen deci manj, večinoma avtocesta in pa, ker je pač avto velik, ima tudi malo več zračnega upora. Kot zelo uporabno dodatno opremo moram podariti še sprednje in zadnje parkirne senzorje, sploh če nisi navajen voziti takih večjih
vozil pač res prav pridejo, sploh pri parkiranju. Pa tudi sistem za nadzor mrtvega kota ima tale, tako da na avtocesti, če si bil malo manj pozoren, te vsaj on opozoril, da imaš pač en avto v mrtvem kotu, da ne bi slučajno prišlo do kakšne nesreče. In to je od mene za danes vse. Če še niste subscribe, kliknite v rdeč gumb spodaj, pa se vidimo v naslednjem vlogu.